Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Moja današnja gostja je gledališka igralka, pesnica, piska dram, otroška pisateljica Saša Pavček. Saša, lep pozdrav. Dobar dan, pozdravljeni. Najprej seveda ne morem mimo tega, hčerka Toneta Pavčka, sestra Marka Pavčka, situacija, ki vas je močno zaznamovala, gotovo. Ja, mislim, družin si ne izbiramo sami. Jaz sem na svoje prednike ponosna, na vse korenine, tudi tiste po mamini strani so mi zelo veliko dali. Zelo, zelo rada sem imela svojega brata, ampak zmeraj me začnejo se več ali manj vedno intervjuji ali pa okarakterizacija mene same na podlagi očeta, zlasti očeta in pa tudi brata. Potem pa seveda se človek vpraša, kaj, kako, seveda ga to zaznamuje in je to tudi prav, ampak včasih sem pa pol kar malo se mi zdi, je treba vedno nekaj še zraven prilepiti, tako, kadar sem malo taka, malo kakšen tak popadek tega. No, zdaj pa pojdiva k vam, ja. 120 predstav v glavnem v drami Slovenskega narodnega gledališča, kjer ste že od leta... 1985 sem že v drami. Sicer sem v drugem letniku akademije že gostovala v drami. Neko manjšo vlogo sem imela, en uskok v igro, bom se spomnila, ampak ni, no, kratka. In tam sem prvič seveda zelo, zelo veliko tremo stopila na oder, ampak je drama vendarle ostala moj drugi dom. Začeli ste pa že v srednji šoli z raznimi predstavami, z nastopi in tako naprej. Čeprav ste sami sebe označili kot dosti zaprto punco. Ja, bi rekla, da sem bila kot otrok zelo vase zaprta in sem se rada tudi igrala pretežno s fanti, kakšne, zelo rada sem imela naravo. Sem se pa sama sabo zelo, zelo veliko krat zamotila. Igrala sem se z neko lutko, si izmišljevala dialoge, igrala te dialoge, opazovala ljudi. Res je to, precej zaprta, precej sramežljiva sem bila kot otrok. Pa še zdaj sem v resnici taka, tako se mi zdi, da imam dva pola svoje osebnosti. Enega zelo vase potegnenega, zaprtega in morda drugega, ki ga kažem bolj v svojem igralskem poklicu, ki je zelo vezan na skupino, na čutenje skupine, na komunikacijo med igralci in vsemi ostalimi, ki sodelujejo v gledališkem procesu. Kam se štejete po narečni skupini, bi človek rekel, ali pa pripadnosti? Primorska, Dolenjska, Ljubljana, kaj ste? Moja mama je doma iz Krasa, iz vasi Klanec pri Kozini. Jaz sem pa seveda rojena v Ljubljani, v šolo sem hodila v Ljubljani in pravzaprav se imam za Ljubljančanko, ki ljubi Primorje, Istro in celo slovensko Primorsko. Zato ste tudi nekatere predstave ste odigrali, zlasti monokomedijo Bužec on, Bužca jaz, ste odigrali v dialektu, prav v dialektu, ne? Ja, ja. Tudi to sem prebral, nekako se vas lepijo nagrade na področju gledališča, na področju celo za plesno umetnost ste dobili nagrado Mladine, ne, revije. Ja, tam, to je bilo leta 1982 in sem bila te nagrade zelo, zelo vesela, kajti jaz sem si zelo želela, da bi bila recimo plesavka ali pa cirkusantka, skratka vse, kar je v zvezi s telesom. In sem kar precej delala s plesom, s telesom, z gibom, to me zmer zelo zanimalo. Seveda z leti pa
morda to zaradi narave igralskega poklica, sem to ohranjala samo toliko, kot je bilo potrebno za neko tako kondicijo, kot jo igralec mora imeti. Večkrat pa tudi ravno zaradi preobremenjenosti v gledališču zanemarila, kar mi je bilo potem vedno žal. Leta 2000 ste postali prvakinja gledališča, v katerem delujete. Kaj mora človek doseči za to? Prešernovo nagrado? Ja, veste kako, včasih je bil pogoj, da ne bi bil prejemnik nagrade Prešernovega sklada za ta naziv. Potem pa seveda mislim, da je, ali pa če imaš veliko drugih vidnih, močnih vlog, da nekaj let nosiš repertoar in podobno. Ali pa recimo kvalitetno delo, večletno kvalitetno delo je za to potrebno. Potem pred 3 leti ali pa malo manj ste dobili veliki Borštnikov prstan, že pred tem pa Borštnikov nagrado za igro. Ja. To so pomembna priznanja v slovenskem gledališkem prostoru, kaj ne? Ja, so pomembna priznanja in obeh teh Borštnikovih nagrad sem bila zelo, zelo vesela. V Borštnikovem prstanu, ki je ena najvišja nagrada, ki jo lahko gledališčnik prejme v našem prostoru, je seveda neka velika prelomnica ali pa morda neka nagrada za tvoje minulo delo in seveda smo vsi prejemniki počaščeni, veseli, srečni. Meni je bilo zelo veliko veselje to, ker se mi je zdelo, da so bili nekateri ljudje iskreno veseli te moje nagrade. In tega sem bila še bolj vesela kot nagrade same. Se ne počutite omejeno kot slovenska igralka? Ta mali narod, 2 milijona ljudi nas razume slovensko. Veste kaj, mislim, ne počutim se omejeno kot slovenska igralka, zato ker se mi zdi, recimo v tujini so bolj profilirani igralci, eni delajo samo na radiju, drugi so televizijski, neki samo sinhronizirajo, potem ali pa samo so v gledališču. Medtem, ko pri nas je delo zelo pestro in lahko delaš na vseh teh področjih, ki sem jih zdaj naštela. In jaz imam slovenščino tako rada, da je ne bi zamenjala za noben drug jezik. Res pa je tudi, da moja izkušnja recimo igranja v francoščini mi je prinesla to, da nikoli ne bo mogla biti suverena, sproščena, ker to ni moj materni jezik. In potem sem nekako tako. Kako pa sem sploh se spominjate izkušnje iz Pariza? Ja, zelo drugačna izkušnja, veliko garanja, veliko, veliko dela, zato da sem seveda dosegla vsaj tisto stopničko, da sem lahko spregovorila v francoskem jeziku, da sem razumela. Ogromno tremo sem imela tudi pri nastopih, ko me bodo sprejeli, ampak so me sprejeli zelo z neko naklonjenostjo, ampak kaj ste šli čisto brez enega znanja francoščine, ste šli tja ali ste že imeli? Ne, v gimnaziji sem imela francoščino, potem sem se pa tudi upisala, sem se posebej učila jezik, pa seveda zraven še hodila na te študijske programe in pripravljala sem 2 recitala in predstavo Harolda Pinterja, Ljubimec v francoščini s igralskim kolegom. Hotela sem povedati to, da ko igraš v tujem jeziku, imaš seveda neke slike, ampak obenem imaš strašno kontrolo tudi, ker je ta masa besed včasih je samo kot neka melodija ali pa kot nek ritem, ki si se ga naučil, nikoli ni to čisto tvoje. Vsaj to je bila moja izkušnja. Je pa res, da verjetno, če dolga leta to delaš in živiš v drugem prostoru, se potem to nekako se človek zvajo, doseže tudi večjo sproščenost. Ste že od začetka vedeli, da boste igralka? Šli ste v Šentjakobsko gledališče zelo zgodaj, ne? Ja, najprej sem že v osnovni šoli sem šla v dramski krožek, kjer sem hodila v pionirski dom.
In moja prva pedagoginja je bila Draga Ahačič. In mi je, ona je bila izjemno dober pedagog. Všeč mi je bilo, ker sem to jemala kot igro, obenem nam je pa predstavila recimo Shakespearea, klasiko, na nek način, ki je bil nam takrat osnovnošolcem blizu, smo se kar nekako ujeli s snom Kresne noči, ki smo ga igrali. Ona je tudi te tekste krasno priredila, da seveda nismo igrali celotnih del. Tam sem pa tudi recimo pogledovala zelo Lojzeta Kovačiča. Strašno markanten gospod je bil in je vodil lutkovni krožek. In on je imel tako posebno energijo, da sem najprej kar hotela iti v lutkovni krožek, ampak me lutke v resnici niso tako pritegnile kot pač igra sama. Sem pa večkrat kar postala, pa kaj sem poslušala, kaj govoril, nisem pa sploh vedela, da je on seveda vsaj za mene en najboljših slovenskih pisateljev. Nisem vedela, kdo je ta človek, ampak mi je strašno privlačil. Zelo dosti ste brali v življenju, bral sem nekaterih vaših intervjujih, ste naštevali, koga vse spoštujete med domačimi in tujimi avtorji. Gotovo tudi zato veliko berete, ker če veliko bereš, lahko tudi veliko pišeš in dobro pišeš. Ne vem, če je res tako zelo veliko, če sem tako zelo veliko prebrala, kaj pa vem, lahko bi več. Je pa res, da več, ko bereš, tudi večjo inspiracijo imaš in brusiš se, to je v bistvu najboljša šola pisanja, je po mojem mnenju branje in pa pisanje samo. Skratka, pisati, ravno tako kot na odru, tudi igrati in vaditi. Pa tudi bi rekla, da je pri pisanju ena zelo pomembna zadeva in to je ta čas, ki, ko ne delaš nič, v narekovajih nič, ko seveda loviš te trenutke zlasti za poezijo, se mi zdi zelo pomembno, da ujameš pravi trenutek, ko pride ideja oziroma ko zaslišiš te besede, da življenje in te realni šumi in vsakdanje življenje tega ne povozi, ampak da to greš in takoj zapišeš. In ravno tako, da si zapisuješ morda tudi kakšne druge utrinke, ideje, potem je pa kar treba sedeti, no. Prebiral sem vašo zbirko, ki so jo označili kot zbirko erotične ljubezenske poezije. Meni se ni zdela tako zelo, zelo čustvena, zelo iskrena se mi je zdela. Nisem pa toliko začutil te erotike, v kateri tisti, ki to poznajo, pišejo in govorijo. Ja, ljubezen je tudi eros. Zdaj različno, morda imate drugačno, za vas nekaj drugega morda pomeni erotično, kot pomeni meni. Sama recimo direktnih, zlasti v poeziji, direktnih nekih aluzij na erotiko, kot smo jih vajeni, recimo običajnih, se mi zdijo večkrat prebanalne, ampak mislim, da poezija govori skozi metaforo in tukaj je treba ujeti tisto, kar je meni recimo bilo erotično. Sama jih tudi ne bi označila kot erotične, prej kot ljubezenske, no, če sva že pri tem. Jaz sem tako doživljal. Ja. Zanimivo je, jaz, kolikor sem delal igralce in tako naprej, za predmet, ki ga vi predavate na Igralski akademiji, oziroma AGRTF, ste, to je, kako temu pravite, govor predavate? Veste kaj, ne, to je interpretacija proze in poezije. Ja, tako. Ja. Tega sploh nisem vedel, da je to poseben predmet na akademiji. To je poseben predmet, ki je že dolga leta na akademiji, predstojnik te katedre je Aleš Valič, dolgoletni profesor. Jaz sem pa 12 let to delala
In zadnje dve leti pa nisem delala zaradi pač različnih, mislim, zaradi domačih okoliščin. Moja mama je bila zelo bolna in nisem zmogla še vseh ostalih naporov No, zdaj poleg. prideva do dela zgodbe. Pravzaprav vas je življenje postavljalo v zelo resne preizkušnje. Zelo zgodaj ste izgubili brata, 2 leti starejšega od vas, očeta, zdaj še mamo, partnerja. Kar udarjalo vas je, ne? Veste, kaj se mi zdi, da vsako življenje prinaša lepe stvari in seveda tudi udarce. Življenje pač ni neka en tak lahen sprehod po poteh, ki so ti samo všeč, ampak je seveda tudi zelo hude preizkušnje in se mi zdi, da je to sol življenja in da je treba, da je življenje je vse od ljubezni do smrti, od rojstva do smrti, od hudih, trpkih stvari do veselih, to je sestavni del življenja. Je pa res, da nekateri ljudje morda doživljajo več pretresov in več izgub. In poznam ljudi, ki so doživeli veliko hujše bolečine, kot pa sem jih doživela sama. Ampak vedno je to tako, kako človek sam to doživlja. Nekateri hitro se poberejo, žalujejo, tudi doživljajo hude izgube, bolečine in se postavijo na noge in grejo naprej in gledajo bolj v prihodnost. Drugi smo bolj morda zazrti v preteklost, nekateri so pa tukaj in zdaj. In tisti, ki znajo res živeti polno te trenutke življenja, mislim, da imajo od življenja največ, da jim življenje največ ponuja, če imajo res ta občutek polnosti v vsakem trenutku življenja. Saša, zelo se čuti pri vas, kako zaljubljeni ste v gledališče in v vaše kolege, gledališčnike, igralce in ostale, ki sodelujejo v tem. Prav zaživite, ko pripovedujete o tem. Ja, zelo veliko časa sem preživela v gledališču, kjer so krasni ljudje, izjemno talentirani ljudje. Nekateri bi rekla igralski geniji tudi. In zlasti, če najdemo pristen stik, iskrenost, potem te ljudi seveda tudi imaš rad. Se vam je Sama tudi težko delam v skupinah, kjer ni zaupanja ali pa kjer čutim, da so neiskrenosti. V vsakem poklicu je verjetno nekaj tega in to takoj začutim in potem ustvarjalno kar precej blokira. zgodilo v karieri, da ste zaradi slabe kemije med igralci tudi vi trpeli? Ja, seveda se je zgodilo tudi to. Takrat se mora človek obrniti predvsem vase, kaj se takrat dogaja v njem. Mora se osredotočiti na svojo vlogo, na to, kaj hoče to besedilo, ta dramska predloga povedati, kaj sam najde v tem. Takrat se moraš nekoliko bolj manj naslanjati na druge in bolj nekako se posvečati svojemu delu. Ni pa to neka sproščena kemija, zato ker gledališče je pretok energije. Gledališče ni nekaj, zdaj bom pa jaz to doma naštudirala, potem bom pa pokazala recimo vso svojo virtuoznost. Gledališče je to, kar se zgodi v trenutku in to, kaj ti dobiš, sprejmeš in potem na to odgovoriš, je Drago neka Ahačič energija. ste omenili kot eno izmed tistih, ki vas je utirila pravzaprav v rani mladosti. Koga še lahko tako na hitro omenite? Gotovo Boris Kavaca, ki je delal z vami. Še koga od velikih imen Ja, slovenskega teatra? stoprocentno Boris Kavaca, ki, mislim, njega imam kot človeka neizmerno rada in ga zelo spoštujem in zelo visoko cenim. On je recimo za moj igralski razvoj naredil ogromno in sem mu iskreno in globoko hvaležna. In
ravno tako, recimo, zelo sem se dobro razumela s Foldetom Bibičem, z Rudijem Kosmačem, tudi moja profesorca je bila Štefka Drolc, zelo rada imam Ivanko Mežan. Zdaj sem naštela seveda starejšo generacijo. To pa zato, ker seveda mladi, ko sem bila mlada, sem iskala neke oporne točke v starejši generaciji. Nek vzor, bi rekla, ali pa neko pot, neko vodilo. In najbolj sem cenila pravzaprav tiste ljudi, ki so mi iskreno povedali kaj o sebi in kaj o meni, ko smo se iskreno pogovarjali. Ena takih je recimo Ivanka Mežan. Njo imam srčno rada, tako kot da bi bila recimo moja prijateljica, moja dobra prijateljica. Dolga leta ste bili profesorica, bili ste tudi študentka in potem mlada igralka pa zoreli. Kako lahko primerjate sebe kot študentko in mlado igralko in te, ki danes prihajajo na akademijo? Se mi zdi, da so zdaj bolj samozavestni, hitrejši v razvoju, bolj odprti. Sama sem bila recimo zelo, zelo zadržana, preveč strahov sem imela, vozlov. Se mi zdi, da je bilo kar, moja študijska leta niso bila ravno sprehod skozi park, ampak je bilo treba kar skozi hribe in doline. Današnja študenti se mi pa zdijo, da imajo več znanja morda, več informacij, brez dvoma in so, bolj so pa tudi razprašeni, zato ker je današnja doba taka, da te stalno nekam vleče sem pa tja in jim morda koncentracija tudi bolj skače, kot mi smo imeli morda več časa za to, da bolj poglobljeno delamo. Vi niste mogli profesorju na akademiji reči, da včeraj me ni bilo na predavanje, ker sem snemal reklamo za televizijo. Ja, to sem omenila v nekem intervjuju. Takrat bi bilo to za nas sramota, da recimo nekdo ne pride na predavanje, ker snema reklamo, danes je to bodi si življenjska nuja, bodi si želja po potrditvi, ampak v največkrat je to seveda potreba po tem, da zaslužiš nekaj denarja in mladi generaciji seveda tega ne moreš zameriti. Nekje v sebi, mislim, meni, noter v sebi, pa to nikoli ni šlo skupaj. So predavanja in pač snemaš takrat, ko jih ni in razpolagaš svojim življenjem. Svoje življenje prilagajaš tudi, tako je bilo včasih. Se ne rečem, da tega ne počnejo tudi zdaj študenti. Mislim, da so odgovorni in da resno študirajo, ampak včasih se zgodi res kaj takega, ja. Mladinska oziroma otroška literatura, kar opaženi ste v njej. Napisali ste zgodbo o Cerkniškem jezeru, kaj je to pravljica pravzaprav, pa Rumi in kapitan. Rekli ste, da vas je malo zmotilo, da so zelo resno jemali otroci Cerkniško jezero. Dramatično. Zakaj polje jezero je zgodba o deklici, ki joka zaradi krivic, ki so se zgodile v svetu. In je dokaj temačna, seveda ona je izjemno občutljiva in joka zaradi tega krivičnega sveta in je starši ne razumejo. Potem so na tečaj Radija Televizija Ljubljana so mladi, se pravi sedmi, osmi, deveti razred osnovne šole, delali risbe in ko sem si jaz ogledala to razstavo, je bilo zelo veliko krikov, da hočejo več pozornosti, da niso slišani. Ko sem videla stisko današnje mlade generacije in se mi je zdelo, da je morda
sama pravljica, ne glede na to, da ima srečen konec, morda vendarle obravnava pretežke teme oziroma na pretemačen način ali pa morda na preveč pretrpeč način mogoče, s preveč bolečine. In sem potem rekla, da morda, če je bila to neka jing pravljica, če temu tako rečem, ker se dogaja v jezeru, sem potem napisala pesnitev Rumi in kapitan, ki se dogaja na morju, je pa bolj jang, je več sonca, če je tam malo več lune. No, tako bi bilo pravilna neka oznaka teh dveh del za mladino in otroke. Rumi in kapitan je pa zgodba o moji psički in moji muci, ki se odpravijo na dolgo odisejado na morje, rešijo dva otroka, brodolomca, njuna mačka in tako naprej. To je pravljica oziroma pesnitev, s katero sem se zelo zabavala, ker ima zelo veliko humorja in rada imam morje, rada imam živali in zato mi je zelo ljuba, to zelo rada z njo nastopam. Ko ti nekdo priskoči na pomoč, nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Časi se spreminjajo. Ljubezen ostaja. Radenska povezuje srca že 150 let. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 30 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 3 milijone klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 19 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Saša, zdaj, ko ste v Rumi rekli, gotovo so domače živali tiste, ki v stiskah zelo veliko pomenijo človeku. Domače živali so pravzaprav neke vrste zdravilci, bi rekla. Mačka vedno začuti, katera točka v telesu recimo nekaj ni v redu in mačka gre in se tja uleže. In seveda, če človek v to verjame, da te mačka zdravi, se potem verjetno tudi res pozdravi. Vsi so čudoviti spremljevalci in meni se zdi, da ti spremenijo kvaliteto življenja na boljše. Ne samo to, da moraš vsak dan eno uro hitro hoditi s kuško, moraš iti v gost. Poleg tega je tudi neko bitje, ki se strašno veseli življenja. In jaz bi rekla tako, za vse tiste, ki si želijo vsak dan
vsak dan in v vsakem trenutku gledati nekoga, kako se radosti, kako je navdušen nad življenjem, kakšno veselje mu povzroča, recimo, kužko gibanje. Bi rekla, da je to potem pravo odločitev, da imaš tako bitje pri sebi, kar ti da ogromno. Recimo, če opazuješ živali, kako rečemo mačko, kako zna poskrbeti za to, da je sita na toplem, kako si zna izboriti svoj mir, kako se zna umiriti. Recimo tudi gledam psa, kako je strašno aktiven, se veseli, teče. V trenutku zaspi, porabi počitek, se zna tudi odmakniti. Zna ogromno dejati, pozdravlja ljudi, živali. Ne vem, moja psička je zelo komunikativna, prijazna, sočutna, bi rekla, da je taka. In tega se lahko človek marsikaj nauči. Morda mu da pa tudi v tistem trenutku zelo veliko veselja. Tudi ljudi, ki jih srečujem, tisti sprehajalce ne, po parkih in po gozdovih, so ponavadi ljudje, hitreje navežeš stik, bolj so sproščeni, več ali manj vidiš, so vsi nasmejani. Zna potegniti, se mi zdi, to svetlo energijo iz človeka. Slovenski režiserji uporabljajo slovenske igralce in igralke za svoje filme dovolj. Milena Zupančič je rekla, da je nekaj čisto, ko si mlad in potem, ko si že star, pa igraš babico. Vmes pa ni vlog lepih. Veste kaj, vse je odvisno tudi od tega, kakšne možnosti so. Koliko imajo režiserji možnosti, realnih možnosti, da posnamejo film, ki si ga želijo in to je seveda nekakšna loterija pri nas. Ne? Vendarle ne dela tako zelo veliko in seveda se lahko zgodi, da je neka generacija, zlasti če so mladi, bolj usmerjena v probleme mladih in je prav, da snemajo filme, ki govorijo o njih samih. Seveda se lahko zgodi, da so cela obdobja, ko pač tudi dober igralec ali igralka ne dobijo prave vloge. Ne vem, kako so se vas kaj posluževali slovenski režiserji? Ja, mi zdi, da, veste kaj, oprostite, ker vas ne slišam dobro, se mi zdi, da vam stalno upadam v besedo in se upravičujem. Jaz sem začela, ko sem bila mlada, takoj po akademiji, pa tudi že tudi med akademijo, sem precej delala z Božem Šprajcem, dva filma, eno televizijsko nadaljevanko, Decembrski dež in Zgodbe z medenega cvetličnjaka in film Odpadnik. In potem tudi precej ene par TV dram. Potem se pa kar nekako ustavilo. Mislim res, da so bile neki spori, so nastajali pa tako naprej, ampak kar eno dobro desetletje ali pa 15 let, morda celo več. Mislim, ne moram reči, da imam kakšen filmski opus. Recimo tako zadnjih 10 letih sem pa navezala zelo lep stik in na veliko presenečenje pravzaprav ugotovila, koliko je mladih, zdaj že mlajša srednja generacija talentiranih filmskih režiserjev in režiserk, s katerimi sem delala tako študijske filme, kot pa kratke filme in pa celovečerne. Zadnja izkušnja je bila z Uršo Menart, Ne bom več luzerka. To je neko snemanje, ki ga nikoli ne bom pozabila, zato ker je bilo tako izjemno sproščeno, naravno z resnimi pripravami, ampak brez kakršnekoli stresa, napetosti. Ravno tako z Barbaro Zemljič, mislim, da smo delali dva ali tri kratke filme in eno TV realizacijo. Smo imeli čudovito se spomnim tega sodelovanja. S Klemno Dvornikom enako, Borisom Petkovičem. Domnevam, da ste te filme, ki ste jih snemali, študenti, te kratke filme, da ste to pravzaprav delali pro bono, da ste pomagali tem mladini.
Katere ne akademija, ker je bila akademija producent, je plačevala igralce, tako da ne moram reči. Za nekatere filmske projekte smo bili pa zmenjeni pro bono, ampak so padli potem tudi ti v vodo, ker niti toliko ni bilo tega denarja, da bi sploh prišlo do produkcije. Potem ste pisali tudi drame. Ja. In tudi te niso ostale neopažene. Ja, ne vem, koliko dram sem napisala, to piše bolj na spletnej tej strani, si gledal pika si, zdaj na pamet, ne vem. Pravzaprav, ja, monokomedija Alena ali dva je bila dvakrat uprizorjena in obakrat z velikim uspehom, ker je pač taka uporabna zadeva, ker samo en nastopa in je se potem produkcijske sredstva manjša, zabavna je, se mi zdi, da je humor, ki ni plehek, je pa zelo komunikativen. Potem Čisti vrelec ljubezni je bila moja pač dramski prvenec, ki so ga igrali, smo ga igrali v ljubljanski drami in v Prijedoru. Arija je kot radijska igra nastala in je kot radijska igra bila posneta in nagrajena. Bila je tudi ena majhna produkcija v Londonu, v enem manjšem gledališču na West Endu, ampak samo 6 ponovitev, to ni šlo za kakšno veliko tako zadevo. Je bilo dokaj uspešno in sem vesela te izkušnje. Pa Pod snegom, to je besedilo, ki je poetično, baladno poetično, tragično tudi, mračno bolj, je bilo pa uprizorjeno v mini teatru in na Valovih, zadnje dramsko moje besedilo pa v stalnem slovenskem gledališču v Trst. Zdaj pa končajva Saša z Bužec, Bužec on, Bužca jaz. Ja. 400-krat približno ste jo odigrali, kar pa mene fasciniralo je, da ste jo odigrali v Oxfordu v slovenščini in je publika reagirala. Ja, veste kaj, to je bila na povabilo British Council, sem odigrala to predstavo za Slovence in Angleže v Angliji, v Oxfordu, v parku. Oni so sicer imeli eno besedilo in vsebino, kaj se dogaja, ampak so se smejali na istih mestih. Ne vem, kako to. Verjetno so nekateri razumeli in smeh je nalezljiv. Nekateri so pa verjetno na čustvena stanja, ki jih igralec predaja, reagirali. Recimo, tudi poezija, če jo poslušaš v tujem jeziku in ne razumeš, ti da neko zvočno melodijo, energijo, ne? Ritem, melodijo. In to deluje. Saša, zdaj pa še to. Kakšne imate načrte v bližnji prihodnosti? Ta pandemija nas je vse zabila. Da. Malo, kako ste se vi znašli v tej zgodbi? Jaz sem se znašla odlično, ker meni je ustreza umik, ustreza mi počitek, razmišljanje, sprehodi. To sem v resnici prav potrebovala, tako da mi je bilo to dobrodošlo, da sem pravzaprav napisala nekaj pesmi in sem tega vesela. Pa marsikaj drugega sem tudi razmislila o sebi in svojem življenju, to me pa še bolj veseli. Kako pa naprej? Naprej pa začenjam, zelo v kratkem začenjamo z vajami v ljubljanski drami. In 1. junija, če ne že prej, začnemo z vajami in potem jeseni premiere. Umrli so moji dragi. Oče, mama, brat, nona, nono, prababica, teta, prvi fant in z njim velika ljubezen.
Umrla mi je prijateljica, prijatelj. Vezi so minule, a se niso razvezale. Samo zastale so, otrple v času, zamotane kot dragotine v star papir. Izgubila sem tudi živali, mačko, psičko, ki je skočila pod vlak, odpeljal je piskajoč, krike sem zadržala. V pozabo so šle vloge, aplauzi, luči pa se prižigajo v meni. Predstava v odpisu je v meni zapis, peščica filmov v arhivu, besede, ki sem jih napisala, vse ždi v nostalgičnem prahu. Čas pa mineva in mineva. Otožna ob izgubljenih iluzijah, neutolažljivo žalostna ob smrtih, zrem v modro ravnino. Morje ne obžaluje neštetih smrti valov, ki nenehno ponikajo na sipkem pesku obale. Morje ve, da se v duši oceana rojeva nov vzgib, bodoča jata valov, neštetih, ponavljajočih, med seboj v sorodu, a neponavljivih in enkratnih v naraščanju in usihanju, prelepih valov v živosti modrega življenja. O, da mi je dano biti val, navaden morski val, potovati dolgo pot iz srede sebe, se vzpenjati in padati brez objokovan. Ponižno bi se zlila kot rokovim stopalcem, v smehu bi zacepetalo dete, zavriskalo, joj, joj, joj. Kakšna sreča, biti val, mirno bi zgladila pesek, v ravno črto srčnega utripa. Kako ste postali gledališka igralka? Vam je to bilo položeno v zibelko ali je bilo treba zoreti nekaj časa? Ja, nekaj časa je seveda vsako delo in vsak poklic, da je treba pa je vsaj tako pravijo, upravljati najmanj 15 let, da sploh vidiš, kaj delaš in zakaj kaj počneš. Mene je gledališče vedno privlačilo. Hodila sem kot otrok v Slovensko mladinsko gledališče, ker je bil moj oče nekaj let umetniški vodja in tam v tisti garderobi Slovenskega mladinskega gledališča sem se nalezla vonja po šminki, občudovala ta vse te igralce, ki so bili natrpani vsi skupaj v eni mehtni sobici, pili kavo, telovadili, peli, se raztegovali, se pogovarjali, kadili, jedli, pili. In to je name naredilo vtis neke domačnosti in topline. Tudi odr je bil, seveda, to je bil nek kaos, neko vrvenje, medtem potem odrske luči, ko sem šla v dvorano, ko si šel izza odrja v dvorano, ta prehod se mi je zdel tako, da vstopam skozi nek tunel ali pa skozi nek labirint, skozi nekakšno maternico bi rekla, pa skozi nek podzemni rov v to gledališko dvorano, kjer so se prižgale odrske luči in je to name delovalo kot čudež. To je bilo takrat, ko so igrali drugi. Ja. Potem se pa situacija spremeni in pridete vi na oder. Zelo zgodaj ste odigrali Ofelijo, Šekspirovo. Kako se potem počutite? A je ta občutek boljši ali ste bili razočarani, da to ni to? To sta dva zelo različna svetova.
Če se samo vrnem za kratek trenutek na otroštvo, prva otroška predstava, ki sem jo videla, je bila Zvezdica Zaspanka v Lutkovnem gledališču, pa mislim, da sem po mojem pod 5 let bila stara, ki je delovala, zelo mehna lesena dvorana je bila, ki je delovala kot nekakšna škatlica za vžigalice. Ko je bila drobčkana in je, mislim, da je v resnici ta dvorana potem tudi pogorela, da se je zgodil nek požar. Ampak ko sem jaz stopila in so te leseni stoli začeli škripati in ta tema, otroci so kričali, na kar se je odprl ta pravlični svet, se mi zdi v tistih najboljših trenutkih, ko sem na odru, imam občutek seveda, da sem ta Ceferin in Zvezdica Zaspanka in da sem obenem Botar Repatec, da sem v bistvu v tej galaksiji, ki sem jo takrat kot otrok doživela. Ampak to se ne zgodi vedno. Veliko krat se zgodi, da se pač ne ujamem pravega trenutka ali pa da se dovolj samo sebe ne poslušam ali pa premalo poslušam partnerja. Takrat se pa počutim tako kot neka polomljena marioneta, kot neka polomljena lutka. Medtem ko takrat, ko polno zaživim, se pa počutim kot človek, ludus, človek, ki igra, človek, ki uživa, ženska, ki pleše, ženska, ki poje, ženska, ki se razdaja, se počutim zelo lepo. To je velik privilegij, ko je lepo, je res lepo. Kot otrok ste gotovo bili označeni z očetovo osebnostjo. Otroci, ja. Vaši sošolci so se morali na pamet učiti njegove pesmi, in to moram reči, da smo se jih z veseljem učili, ker imajo eno dinamiko, en ritem, eno bogatstvo jezika. Ampak to je tudi lahko pritisk. Ti si Pavčkova, ti moraš pa vse to znati še boljše. Ja, verjetno je, no, brez doma je to pritisk, da ne bom zdaj tako okolišla. Je velik pritisk bil vedno, zato ker je moj oče je imel neverjetno eno strahovito življenjsko energijo. On je bil eruptiven človek, tudi zelo, bi rekla, osredotočen na svoje lastno doživljanje, na svojo lastno kreativnost. Človek, ki osvaja v množice, to je pač kralj. On je bil pevec kralj. In recimo življenje v njegovi senci, tako enkrat sem se pošalila, sem rekla, da glede na segrevanje zemlje sem ugotovila, da živeti v senci koga je pravzaprav lahko zelo udobno in lepo. Seveda sem ponosna na to, da je tako zelo veliko dal in tako zelo veliko naredil. Obenem pa seveda kot otrok gledaš odnos hči oče. In ta relacija je bila pa vsaj zame, sem prejela zelo, zelo veliko ljubezni od njega in tudi jaz sem ga imela in ga imam še vedno neskončno rada. In to je neka opora v življenju. Njegova močna osebnost je pa brez dvoma tudi breme, ki ga pa pač moraš nositi, tako kot kakšno drugo. Po njegovi smrti ste na nek način prevzeli skrbništvo nad njegovim delom, ja. Kaj objavljati in tako naprej. Opazil sem tudi, da ste enkrat dvignili glas, ko je neka inicijativa, s katero se niste strinjali, pa se vaš oče še bolj ne bi strinjal, hotela njegovo pesem uporabiti na svojem shodu. Ja, res je, oče me je prosil že recimo eno leto pa pol ali pa zadnje leto, ko je bil bolan, me je prosil oziroma sem podpisala tudi nek dogovor, da prevzemam vse skrbništvo na njegovo literarno zapuščino in tega je ogromno. To ni nekaj, da rečemo, človek je živel oziroma pisal je pravzaprav 83 let je živel, od tega je pisal od, ne vem kjerega, že onda te realke oziroma klasični gimnaziji, se pravi, je bil star tam ene 12 let, ko je šel
to šolo je že začel pisati. In tega je ogromno, teh zapiskov in vsega, kar mi tudi ljudje pošiljajo. Tako da v tem sem kar ene par let se izgubljala in obena tudi zelo trpela, ker seveda, ko bereš, recimo, rokopis človeka skozi leta, kako se ta rokopis spreminja, lahko opazuješ tudi pot življenjske izkušnje, ki ga je ta človek doživel, pretrese, bolezni, slaba recimo čustvena stanja ali pa vesela čustvena stanja, vse to se kaže v pisavi. In ko to bereš, obenem slišiš tudi glas, ki si ga poslušal od dojenčka naprej. In se mi zdi, da je to v čustvenem smislu, so to strahoviti pretresi. Tako zelo veliko je ljubezni, kot je obenem tudi nekaj jeze, zakaj moram jaz zdaj še vso to bolečino še enkrat predelati, ampak najbolj je bilo tako prav, ker s tem se mi zdi, da sem se tudi osvobodila morda kakšnih svojih strahov, bolečin, tudi kakšnih hudih travm. Tudi na ta način morda, ko sem to njegovo očetovo delo odlagala in uredila in dala naprej v tja, kamor je sodlo, se pravi, v knjigarne, v založniške hiše in seveda tudi v muzej Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka, je to z neko veliko, veliko breme odpadlo. Gotovo sem kaj izgubila. Povejva še, da v tej veliki družini treh umetnikov je bila pa mama tista, ki je bila osnova, brez katere ne bi bilo nič od tega. Ne vem, če ne bi bilo nič od tega, najbrž bi bilo precej drugače. Moja mama je kraških korenin, ženska izjemne inteligence, tudi izobrazbe po poklicu, sodnica, mlada partizanka, kurirka, ki je seveda od svojega, ona je pa s plenicami pravzaprav že začela doživljati pač fašistično fašizem takrat v tem delu Slovenije in hodila v italijanske šole, kjer ni smela govoriti slovensko in je njena borba za slovenski jezik, za slovenski narod se začela pravzaprav že prav čisto od mejhne punčke naprej in je zato tudi kot 13-letna postala kurirka in sodelovala pri narodno-osvobodilnem boju in bila ena izmed tistih, ki so osvobodili Trst. Jaz sem na to zelo ponosna. In ravno tako sem seveda ponosna tudi na to, da je moja mama te nas tri umetnike vendarle toliko ozemljila, če ne drugače, da smo vsi opravili svojo življenjsko dolžnost ali pa svoje življenjsko poslanstvo, mogoče, če temu tako rečem. Ogromno je pomagala očetu, mojega brata je imela pa neizmerno rada in kaj češ več od tega.